Heureka. Iz sveta znanosti. Drage poslušalke, cenjeni poslušalci, prejšnji teden smo vas povabili na izlet v matematično vesolje, kot so niz predavanj, namenjenih popularizaciji matematike, imenovali na Fakulteti za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije FAMNIT Univerze na Primorskem. In vam že napovedali, da se bomo isti temi posvetili tudi danes. Naša gostja je profesorica doktorica Jasna Prezelj. Z njo se bomo sprehodili med milnimi mehurčki, verižicami, kupolo stolnice svetega Pavla v Londonu, pa trulli v Alberovellu, urami in drugimi zanimivostmi, ki jih povezuje rdeča nit matematike. Milne mehurčke vsi poznamo in milne mehurčke lahko naredite na različne načine. Če si predstavljate, da imate neko posodo z milnico, lahko v to posodo pomočite na kakršenkoli način zvito žico, samo da je sklenjena. Torej vzamete en kos žico, nekako zvijate, sklenete skupaj, dodate nek ročaj, pomočite v milnico in kot rezultat boste dobili to, čemur pravimo minimalna ploskov. Torej, to je ploskov, ki ima najmanjšo površino in je pripeta na predpisan rob, torej na tisto vašo zvito žico. Zdaj, zakaj je to minimalna ploskov? To je precej logično iz tega stališča, da če si predstavljate milnico kot neko elastično površino, kar tudi je, se bo postavila v tak položaj, da bodo napetosti najmanjše. To ustreza potem ploskvi z minimalno površino. Tle pač pride ime, da so to minimalne ploskve. In če vi recimo vzamete običajno krogu obroček, tako pač v krogu loparček in pomočite to v milnico, boste dobili na tanko en, matematike rečemo disk, krogec napet na tisto obroček. No, zelo zanimiv pojav se pa zgodi, ko vi pomočite dva taka obročka noter, enega zraven drugega, jo vzamete ven in malce razmaknete. Te se zmeram zgodi ena in ista stvar. Pojavi se en mehurček prečno na sredi, ena opna prečno na sredi in potem tako kot neko rotacijska plosku nalepljena na tale rob. Tako kot da bi imeli val, pa na sredi še prečno en mehurček. Ta mehurček lahko prebodete in dobite potem res eno tako rotacijsko simetrično plosku, ki se reče katenoida. To je zelo pomembna ploskov. In načelo minimizacije napetosti vam pove, da se bo ta milnica postavila tako, da bo površina ploskve najmanjša. In zdaj, dokler sta ta dva loparčka zelo blizu skupaj, ta ploščina skoraj nič. Zaradi tega, ker dobite tam na tistem robu in tak zelo ozek trakec, ki ima zelo majhno ploščino. Po drugi strani pa veste, da če bi bila ta dva loparčka zelo narazen, da če bi ta dva loparčka pogledali, bi vsak zase imel ploščino, pa da ne bi bilo tega mehurčka, bi vsak zase pokrival ploščino enega tistega kroga, ki je napet na loparček. No in zdaj, ko naredite naslednji poskus, imate loparčka skupaj in počasi vlečete narazen, površina ploskve se povečuje. In povečuje se toliko časa, dokler ne postane toliko velika, kot je vsota ploščin teh dveh krogov. In v tistem trenutku balonček poče in tista dva kroga zares dobite. Tole, kar sem zdaj povedala,
narava to naredi brez naše interference in brez diferencialnih enačb. Ampak, če ta problem formalno zapišete, pač ploščina je v resnici nek integral ene krivulje, ta krivulja ima nek robni pogoj, to pomeni, da je pripeta na tista dva obročka, če to zapišete in zračunate, se to v resnici v računu zelo lepo vidi. Torej, nastopi neko mesto, kjer pride do spremembe in v tistem trenutku ta balonček poči. Zdaj, matematiki se ne ukvarjamo s tem zato, da bi znali razumeti balončke, zakaj počijo tam, ko počijo. Ampak to vprašanje je bilo v bistvu uvod v celo področje, ki se mu reče optimizacija. Na ta način se da optimirati cel kup problemov, ki se pojavljajo v drugih vejah. Ne vem, jih imate v strojništvu, jih imate v gradbeništvu, v financah, v matematičnih financah, to danes postaja zanimivo tle. V bistvu cela veja matematičnih financ, ki se je razvila iz teh optimizacij. Zdaj, ko sem že omenila gradbeništvo, naslednji tak problem recimo je izgradnja stabilnega loka. Včasih se splača problem obrniti na glavo in študirati, kaj je pa druga stabilna oblika. Se pravi, primer tega bi bila verižnica, torej če vi vzamete verižico in jo primete na dveh koncih, se bo postavila vedno v eno in isto obliko in to je oblika, ki minimizira potencial. In ko ta potencial zapišete in izračunate, je to spet neke oblike integral in sredstvi variacijskega računa, kot to je pač ime tega segmenta optimizacijskih metod, lahko natančno zračunate, kako ta oblika izgleda. Ima lepo matematično formulo, ampak tako nadaleč je podobna paraboli. Ko jo vi pogledate, je tako približno videti kot parabola. To pomeni, da ko vi zgradite lok, običajen lok, bo ta tudi minimiziral neke sile in te sile bodo optimalno razporejene natanko takrat, ko bo imel obliko verižnice. No, ta problem se je pojavljal v gradbeništvu tako rekoč od vekomaj. Rimljani, ker so bili pač bolj nagnjeni k oblikovanju pravilnih platonskih objektov, so recimo zgradili Panteon, ki nima takele oblike. Ampak so ta problem s silami rešili na drugačen način. Recimo znano je, da je ta panteonska kupola narejena iz betona, katerega gostota je vedno manjša, ko greste proti vrhu. Tako da oni so nekako to simulirali z drugimi sredstvi. Na drugi strani imate pa recimo cerkev Hagijo Sofijo, ki pa ima kupole, ki so bolj te oblike in je zato tudi znano, da so te kupole pač bolj stabilne, nič se jim ni zgodilo. Kupola Svetega Petra okrogla, ta bolj poka, ker je bolj nestabilna. Kupola v obliki verižnice oziroma približka verižnice ima tudi kupola v Firencah, cerkev v Firencah. To je naredil Brunelleschi, tudi eden od teh znanih arhitektov. Jaz sem v tem predavanju predstavlja gradnjo katedrale Svetega Pavla. Torej, po velikem londonskem požaru 1666 je ta prejšnja katedrala pogorela in potrebno je bilo, žal, vedno v kratkem času, zgraditi novo katedralo. Tako da za arhitekta je bil izbran Christopher Wren, ki je bil tudi matematik. In predstavuje več različic načrtov, mislim, da jih je 5. Graditi so začeli precej na hitro in se niso posvečali temu, da bi dobro utrdili podlago. In izkazalo se je, da podlaga pod to katedralo nima enakomerne nosilnosti. Tako da, ko so zgradili do nivoja, ko bi bilo treba dati streho in to znamenito kupolo, se je en del pogreznil bolj kot drugi. In zdaj je bilo nevarno, da če bodo tam gor obesili še to kupolo, ki bi bila v bistvu zelo masivna, da bi katedrala počela in da bi se vse skupaj podrlo. In zato je prišel na idejo, da bi to naredil malce drugače, ampak ni točno vedel, kako. In zato je za pomoč vprašal matematika Hooka, tega vsi poznamo po Hookovem zakonu, ki se je pa ravno ukvarjal z raziskavami verižnice. No, in ona dva sta ugotovila, da za oboke bo parabola kar v redu,
Za kupole sta pa imela manjši problem, zaradi tega, ker pri kupoli je tako, kot da bi vi pogledali verižico, ki je na tistem delu, ki je najnižji, bolj tanka, na tistem delu, ki ga pa vi držite, ko verižica visi, je pa bolj debela. In ugotovila sta, da za tole obliko je pa treba vzeti eno drugo funkcijo, ne parabolo, y je x kvadrat, ampak krivuljo y je x absolutno na 3. In tale za njune potrebe zelo dobro aproksimira ustrezno verižnico pri pač spremenjeni debelini. Tako da sta pol uspešno zgradila to kupolo, tle sta se poslužila še enega optičnega trika, v bistvu tale kamnita kupola, ko jo vi spodaj vidite, je nižja in ima na vrh nad njo je leseno ogrodje, ki drži zunanji del kupole, ki je oblečen samo v, mislim, da je svinčeno pločevino. Na vrhu te kupole je pa še tale lučka. No, zdaj, tle bo še en manjši problem. Namreč, zdaj, če imate lučko nad kupolo, to pol ni več samo verižica, ampak je verižica z obeskom. Tako da sta ugotovila, da pri verižici z obeskom je potrebna neka druga oblika, ki ste jo aproksimirala kar s tožcem in je čist v redu aproksimacija za njune potrebe. Poskrbela sta pa še za en optični trik in sicer poslikava v notranjosti cerkve je taka, da vzbuja vtis, da je ta kupola dosti višja, kot je v resnici. In da ti, ko gledaš skozi to odprtino proti tistemu kamnitemu delu z lučko, imaš vtis, da res glih tam spodaj se tista odprtina začne, čeprav je v resnici vmes precej velika razdalja. Kupola svetega Pavla v Londonu, ampak tudi dosti bolj recimo revne zgradbe ste vzeli upoštev v svojem predavanju. To so truli, ki jih poznamo iz Alberobella. Truli so narejeni po istem principu. Originalno je šlo tu za suho gradnjo. Torej, to je pomenilo, da so spodaj postavili leseno ogrodje in potem so zlagali skrile. In ta ključen element je bil sklepnik, to je bil kamen, ki so ga dali na vrh, ki je poskrbel za ustrezno razporeditev sil. In seveda, ti truli so imeli to obliko, obliko ustrezne odebeljene verižnice. In značilnost te gradnje je bila, da če se ti pač ta sklepnik odstranil, se streha podrla. In to so potem izkoriščali takrat, ko so prišli davkarji po davk in so pač tisti sklepnik odstranili, vse skupaj se je not podrlo, potem so jo dikovali, da nimajo denarja za davke plačati in on dacar je šel in potem so v enem popoldnevu tisto streho nazaj postavili na mesto. Tako da to je bila ena anekdota, ki so mi jo povedali dol, ko sem bila na izletu. Teh gradenj je precej tudi v naši Istri pa na otokih. Jaz sem videla teh stavb s tako oblikovanimi strehami tudi drugje po Evropi precej, ampak mogoče so te iz Alberobella najbolj znani. Morda tudi naše kraške pastirske hiške imajo podobno zgradbo. Ja, pač tle je očitno, da ko ti poskušaš nekaj zgraditi in če ne poskrbiš za stabilnost, se podre in s časoma ugotoviš, kako jo moraš postaviti. Zdaj, danes nam ni treba tega narediti po principu poskusa in napake, ampak lahko naprej izračunamo, kaj moramo narediti za to, da bomo imeli ustrezno stabilno strukturo. Potem pa ste v tem svojem predavanju in tudi danes nam boste spregovorili o ravninskih krivuljah, če se ne motim, se to tako imenujejo, ki imajo eno tako zanimivo ime, ki se konča na krona in človek bi si mislil, da imajo morda kakšno zvezo s kakšnim kraljevim ornamentom, v resnici gre tukaj za nekaj precej drugačnega. Ja, zelo zanimivi sta se mi zdeli dve krivulji, brahistokrona in tautokrona. Beseda krona se tle nanaša na Kronos, vsi vemo, da je bil to bog časa. Torej, govorimo o času, brahisto je najkrajši, tauto je pa enak. Zdaj, brahistokrona je krivulja, ki ima naslednjo lastnost. Recimo, da imate vi žleb, ukrivljen žleb in vprašate se, kako ga moram ukriviti, da bo kroglica, ki se začne v dani točki A in konča v dani točki B, po tem žlebu potovala najmanj časa. Vsi vemo, da je najkrajša pot med tema dvema točkama premica. Ampak, če imate pa opravka z žlebom, imate pa kroglico, na katero deluje težnost.
Se pravi, to je tista količina, ki vam generira hitrost. Zdaj, če imate vi žleb, ki na začetku zelo strm, bo ta kroglica na začetku pridobila veliko hitrosti. Se pravi, če bi v limiti si mislili, da imate na začetku žleb, ki je skoraj navpičen, potem pa skoraj raven, bi dobili sicer veliko hitrost, ampak po drugi strani bi s tem podaljšali pot. In zdaj se tle človek vpraša, kako moram tole krivuljo oblikovati, torej imam tekmovanje med velikostjo hitrosti in dolžino poti. Večja kot je hitrost, daljša bo pot, ampak nekje tle vmes se vzpostavi neko minimalno stanje, se pravi, dobim krivuljo, kjer bom imela minimalen čas. In tej krivulji so rekli brahistokrona in so dolgo časa iskali. Z njo je eksperimentiral tudi Galileo Galilei in v tem muzeju Galileo v Firencah si lahko ogledate njegove lesene priprave oziroma priprave narejene po njegovih načrtih. On je verjel, da je brahistokrona v resnici polkrožnica. In naredil je pač polkrožnico, pa ravne sani in vi tam lahko spustite 2 krogelci. Recimo, ta polkrožnica ima primer reda 1 meter. In na dnu imate neko merilce, kjer lahko vidite, kako sta tisti 2 krogelci prišli na cilj in se vidi, da ta, ki je šla po polkrožnici, je prehitela tisto, ki je šla po ravni črti za recimo 15 centimetrov. Tako da to ni majhna razlika, za v bistvu ne zelo veliko brahistokrono, pa še brahistokrona ni v resnici samo polkrožnica. No, to je bil en prav matematični izziv. Nekdo je objavil prav tekmovanje. Zdaj, kdo bo prvi rešil problem brahistokrona in tekmujočih je bilo več, brata Bernoulli pa Newton. Vsi so to uspešno rešili na zelo različne načine in za matematika so vsi ti načini pomembni. Zaradi tega, ker vsaka od rešitev da drug vpogled v naravo problema. Tako da, če grem mogoče malce stran od te konkretne teme, ko se matematik ukvarja s problemom, se pravi, opazi, da bi neka trditev morala veljati, potem išče dokaze za njo, je teh dokazov lahko veliko in vsak doprinese nekaj k razumevanju problema. Torej, ti dokazi imajo tudi neko svojo notranjo lepoto, strukturo in tako naprej. Včasih se vam lahko zgodi, da imate sicer zelo lep in eleganten dokaz, ampak ni ilustrativen v smislu razumevanja problema, ki ga rešuje. Po drugi strani imate pa lahko en zelo tak robat dokaz, ampak vam pa popolnoma jasno pokaže, kaj je bistvo problema, ki ga gledate. In v tej luči je bil v bistvu Bernoullijeva rešitev boljša, ker je razložila neke fenomene, ki se jih sicer ni prej razumelo. Newtonova je bila pa pač računska. On je imel mašinerijo uporabil in rezultat je dobil. Izkaže se, da je to ena od krivulj, ki jih vsak dan v življenju vidimo. To je krivulja, ki se imenuje cikloida in če pogledate vrteče kolo, recimo, če bi na vaš bicikl pritrdili svinčnik, ki bi risal po zidu, ko bi šli vi s kolesom mimo zidu, bi narisal cikloido. Tako da to je krivulja, ki jo vedno vidite. Ta krivulja je hkrati rešitev še nekega drugega problema, torej to je ista krivulja, ta cikloida je brahistokrona in tavtokrona hkrati. Zdaj, kaj je bil problem tavtokrone? Problem tavtokrone je bil problem merjenja časa. V uvodu smo omenili, da so se že naši davni predniki ukvarjali s tem, kako bi učinkovito izmerili čas. In to je danes nam samo po sebi umevno, ampak takrat pa ni bilo samo po sebi umevno. Vsi vemo, da so bile sončne ure, peščene ure, vse mogoče stvari so si probali zmisliti, da bi čas izmerili. Tle je šlo pa za problem, kako bi pravzaprav imel neke vrste nihajno uro, torej namesto, da bi imel nihalo, ki niha, na katerem je utež, bi ta utež se gibala po žlebu levo in desno. In vprašanje je bilo, kako konstruirati žleb, kjer bo nihajni čas neodvisen od tega, kam si postavil tisto kroglico. In izkazalo se je, da je to cikloida. Ta problem je bil Huygensov. Torej, pri cikloidi je zdaj tako, da če vi postavite kroglico ali čist gor na vrh ali na sredo ali pa nekam na dno, bo imela vedno enak nihajni čas. Tako da to je odlična ura.
katere nihajni čas se ne spreminja. Tudi, ko zaradi trenja ne niha več toliko zelo, ampak nihajni čas je pol bolj ali manj zmeram enak. Gostja oddaje Heureka je matematičarka, profesorica doktorica Jasna Prezelj, s katero smo obravnavali nekatere primere iz vsakdanjega življenja ali iz zgodovine z uporabo matematičnih očal. Potem pa bi skočili spet v antiko, pravzaprav k kraljici Dido in tistemu njenemu slovitemu preblisku, ko ga je imela, ko je kralj rekel, ti dam tisto področje, ki ga lahko pokriješ z volovsko kožo, in ona je to kožo prestregla na jermene in s tistim omejila eno veliko področje, na katerem je potem zrasla Kartagina. Ampak vi matematiki se s tem zabavate tudi na drugačen način, očitno. Ja, to je spet eden od teh optimizacijskih problemov. Torej, poišči krivuljo, ki bo objela največjo ploščino, ima pa dano dolžino. Iz bikove kože bi sicer matematično lahko naredila krivuljo, ki bi bila neskončno dolga, ampak v praksi jo ne moreš nastrišti na neskončno tanke trakce. Tako da pač tle je neka spodnja meja debeline traku, ki jo lahko razrežeš, in če je tak trak dan, kako ga je treba speljati, da bo objel območje z največjo ploščino. Zdaj, očitno je, da je treba vzeti neko območje, ki bo konveksno. To je nekako a priori jasno. Zdaj pa, kakšno je to območje, pa ni a priori jasno. Se pa da dokazati. To območje se izkaže, da je krog. Intuitivno vemo, da ne bi to bil krog. Ampak zdaj z uporabo variacijskega računa znamo to tudi korektno matematično dokazati. Podoben, soroden problem je problem pri milnih mehurčkih. Vi imate, ko res napihnete milen mehurček, pa zleti v zrak. Imate opravka z površino, ki je dana, pač tista površina odvisna od količine milnice, in postavlja se bo v tako obliko, da bo maksimirala prostornino. Zaradi tega, ker imate silo tega tlaka, ki želi nekako iziti ven iz tistega balončka. No, Didin problem se imenuje v matematiki izoperimetrični problem in spada v eno družino ene vrste robnih problemov. Se pravi, ko vi poskušate maksimirati nek funkcional, v tem primeru površino, pri čemer je drug funkcional, v tem primeru dolžina, podan. Tako da to je robni problem v variacijskem računu in spet generira celo družino problemov te vrste. Pač tale nekako je tist, ki ga človeku nekako najlažje predstaviš, ko se prvič sreča z variacijskim računom. No in če danes pogledate na zemljevid Kartagine, se tale hribček, ki ga je Dido obkrožila, se vidi, da je bil hrib je sicer nima glih krožnega preseka, malo bolj jajčast. Se pa še vedno imenuje birsa. Birsa pomeni bikova koža. Tako da je ostalo v antiki še to zaznamovano oziroma označeno. Prej smo govorili o najkrajši in najhitrejši poti. Z enim od teh primerov se bova tudi zdaj spopadli. Tukaj govorimo pa o poteh, recimo, o katerih se je začela govoriti na zemeljski površini, potem pa se je problem razširil tudi na druge površine. Ljudje so odvedno dojemali zemljo kot ravno plosku. Zaradi tega, ker je to naša mikroizkušnja. Temu matematiki rečemo, da lahko zemljo lokalno izravnamo. Ko vi merite neke razdalje, v velikostnem redu, kilometra, 2 kilometrov,
vas to, da je Zemlja v resnici ukrivljena, tudi če bi si recimo predstavljali, da ste na Zemlji, ki je popolnoma brez hribov, dolin, popolnoma gladka, tako res sfera, tudi, ker vemo, da je ni čist sfera, ampak recimo, da bi bila sfera. Če bi vi izvajali meritve v velikostnega reda kilometer, 2, 3, vas ukrivljenost Zemlje tle čist nič ne moti. In se ukvarjate s tem, da računate razdalje na ravnini. In to čisto v redu funkcionira. Če ste pa letalska družba, pa morate planirati poti, ki bodo šle recimo na drugo hemisfero, potem pa to postane problem. Tle pa zdaj ukrivljenost res nastopi. In če recimo letite iz Züricha v Los Angeles, ta dva sta od ekvatorja primerljivo recimo oddaljena, recimo, In če bi pogledali na zemljevid, bi si človek mislil, tle zdaj potegnem ravno črto in tole bo tale moja najkrajša pot. V resnici pa ni tako. V resnici pa letite gor nekje skoraj čez Grenlandijo in pol tam čez severno Kanado in se spustite v Los Angeles. Zdaj, zakaj je to tako? To je tako zato, ker najkrajša pot med tema dvema krajema poteka po temu, čemu mi rečemo na sferi velike krožnice. Torej, če vi vzamete kroglo oziroma sfero in jo prerežete z ravninami, če gre ravnina skozi izhodišče tiste krogle, potem boste dobili krožnice na sferi, ki so največje, torej z največjimi polmeri. Če pa ne gre skozi izhodišče, se pa te krožnice manjšajo in če ste recimo odrezali vodoravno, recimo tik pod severnim tečajem, boste dobili eno čisto majhno krožnico tam. In vprašanje, ki je tle, je zdaj, katere od teh krivulj so toliko ravne, kot so na dani ploskvi sploh lahko ravne. Torej, jasno je, da če je ploska ukrivljena, ne moreš pričakovati, da bo na njej ravna črta. Ampak so pa nekatere, ki so najmanj ukrivljene od vseh. In seveda najmanj so ukrivljene krožnice z največjim možnim radijem. Takim krivuljam, ki so v nekem smislu posplošitev ravnih črt na ploskve, ki niso ravne, pravimo geodetke. Torej, to so krivulje, ki minimizirajo razdaljo. In na zemeljski sferi, kot rečeno, so to te velike krožnice. To ne pomeni, da telesa, ki niso ravna, nimajo ravnih geodetk. Če vi pogledate recimo plašč valja. Kako naredimo plašč valja? Vzamemo list pa ga zvijemo. Zato bo geodetka na plašču valja tista, ki bo geodetka takrat, ko val razvijete. Se pravi, vzamete papir, imate tam 2 točki, potegnete črto, in potem tole skup zlepite. Zdaj tle morate paziti, kot sta bili tisti 2 točki, ker če sta bili blizu mest, ki lepte, morate pol malo drugače to narediti. Ampak načeloma gre za isto stvar. In to isto velja recimo še za stožce. To so ploskve, ki matematiki pač rečemo, da so ravne, njihova ukrivljenost je nič. Zemlja pa nima ukrivljenosti nič. Mi ne moramo verno prenesti zemeljske površine na list. Vsak kartograf to ve. Če vi pogledate recimo zemljevide, ki jih danes običajno gledamo, boste videli, da je, severni tečaj pa južni tečaj sta popolnoma deformirana. Po drugi strani, če pa želite imeti dober zemljevid polov, morate pogledati drugo projekcijo. In tam pol vidite poldnevnike, ki grejo res ven kot ravne črte. In na tistem delu so to res najkrajše razdalje. Če imate pa ploskve, ki so bolj komplicirane, recimo, če vzamete krof z luknjo ali v pravilni slovenščini šlauf ali torus, tle gor je problem geodetke že dosti bolj kompliciran. Torej, predstavljate si, da imate papir, ki je v resnici elastičen in potem torus naredite tako, da najprej naredite val, pa še tiste 2 krožnici skup zlepite. Ampak seveda, ker je to elastično, in ker nočete, da je zmečkano, zdaj to ne bo več ravna ploskov. Tako da takle torus ne bo raven. No, in ko se zdaj vprašate po geodetkah, se izkaže, da imate tle lahko geodetko, ki je neskončno dolga. Namreč, pri problemu geodetk se ne vprašate samo
poišči najkrajšo pot od točke A do točke B. Ampak se vprašate tudi takole, jaz vam dam točko A, zdaj pa poglej, katere so vse najkrajše poti, ki vodijo v danih smereh iz te točke. Brez da bi povedala, katera je ciljna točka. In ko to naredite na torusu, je zelo odvisno, pod katerim kotom začnete. Včasih se vam zgodi, da se ta geodetka sklene, se pravi, da začneš nekje, hodiš po torusu, pa prideš nazaj na isto mesto. Tako kakor na zemlji. Če bi po zemlji šli po najkrajši poti, se vrnete, ker greste pač po krožnici na isto mesto. Če pa na torusu ne začnete v ta pravo smer, potem pa v neskončnost hodite po torusu. In ta krivulja, ki jo opišete, popiše skoraj ves torus. Torej v vsaki točki se neskončno približate in je neskončno dolga. In problem geodetk je v diferencialni geometriji pomembno vprašanje in je resen problem in je zelo netrivialen problem. Ta najin pogovor pa bi končali še z eno tako zanimivostjo iz sveta matematike, s katero pridemo večkrat v stik, ker govorimo tu o ploskah, ki imajo ene določene oblike in te oblike so oblike, ki jih poznamo pravzaprav vsakdanjega življenja, ampak tudi v tem primeru znate matematiki iz njih dobiti ena določena vprašanja in tudi poiskati ene določene odgovore. Ja, gre za primere ploskov z minimalnim uporom. Tudi to je eden od optimizacijskih problemov, s katerim se ukvarjal že Newton. Zapisal je ustrezen funkcional, se temu reče, ki ga je bilo treba minimizirati. Imel je neka sredstva, s katerim se to rešuje in je začel računati. In je pač pri teh predpostavkah, ki jih je imel, se pravi, da ima opravka s krivuljami, ki jim rečemo gladke. To so krivulje brez vogalov. Je pač prišel do nekega rezultata. In je pač najdel neko rotacijsko ploskov, ki je taka, da po teh njegovih izračunih ima v družini rotacijskih ploskov, ki so gladke, najmanjši upor. To je bilo videti kot ena zarotirana parabola. In potem je ugotovil, da če tej paraboli odreže kapico, bo manjši upor. Ampak to je zdaj druge vrste problem, ker če vi kapico odrežete, pa to ni več gladka krivulja, ampak kosoma gladka krivulja. In zdaj ni jasno, kakšne kosoma gladke krivulje treba gledati. Torej, vsa ta analitična mašinerija dobro funkcionira v razredu funkcij enake vrste, ki so take, da če jih malo premaknete, so še vedno funkcije enake vrste. Tako da med vsemi ploskvami, ki imajo na tistem mestu odrezano kapico, je Newton znal najti tako, ki bo imela najmanjši upor. Ampak zdaj, kje boš tisto kapico odrezal? A ne? Pa zakaj bi morala biti polaravno rotacijska? In izkazalo se je, da je ta problem dosti težji. Torej v praksi poiskati konkretno obliko, ki bo minimizirala upor, je še zdaj odprto vprašanje. Našli so cel kup minimizatorjev, izkazalo se je, da so to ploskve, ki jih dobite tako, kot da bi vzeli val, ki bi spodaj imel krožnico, na vrh bi se pa končal z nekim pravilnim mnogokotnikom. Torej, tako kot da tisti nek pravilni mnogokotnik počasi deformirate v krog. In tle noter je bilo pač za vsak tisti mnogokotnik ste lahko najdli nek minimizator. Tako da ta problem je še vedno odprt, se pa to uporablja danes v konstrukciji česarkoli. Mislim, vi morate, ne vem, konstruirati vlak, ki bo imel majhen upor, imate raketo, ki mora imeti majhen upor, imate letalo, ki mora imeti majhen upor, pa hkrati velik vzgon, tako da teh optimizacijskih problemov, ki se potem čisto v praksi uporabljajo ogromno, ne vem, ladje, podmornice. In to je pol generira celo področje matematike. Pri podmornicah, recimo, ki sem jih že omenila, ne samo upor, problem je tudi vprašanje, kako jih slišite, torej vi bi želeli imeti neslišno podmornico, kar spet pelje v drugo družino optimizacijskih problemov. Tako da tle bomo imeli matematiki še mnogo dela v prihodnosti. Mislim, da matematiki vsaj po tem, kar smo danes slišali, imate ogromno dela že iz preteklosti in da v resnici probleme, s katerimi se zdaj ukvarjate, so problemi, ki so jih v zgodovini nekateri velikani že
nekako odkrili, slišali smo za Newtona, ampak to je samo eno izmed številnih imen. Oni so postavili določene probleme, ki jih vi rešujete, ampak potem s tem odpirate pravzaprav še vedno večja področja. Ja, tle bi posebej rada to poudarila. Jaz mislim, da ko Newton študiral ploskve z minimalnim uporom, pa Huygens, ta avtokrono, ki se tle je bil zadaj res neka želja potem, da bi nekaj praktičnega naredil. Ampak cel kup stvari so matematiki odkrili iz gole želje in radovednosti in se v resnici njihova resna uporaba pokazala šele mnogo kasneje. Recimo eden od takih primerov, reševanje polinomskih enačb, to je bil prav šport, tako kot sabljanje tam, glih v srednjem veku, tam recimo Cardano pa Tartaglia, to je bilo prav tekmovanje, kdo bo prvi ugotovil, kakšna je formula za iskanje rešitev ničel polinoma 3. stopnje. Ampak te stvari so v mnogo primerih dobile svojo uporabnost, šele ko se je tehnologija razvila do te mere, da so sploh lahko postale uporabne. Tako da velikokrat je tako, da je nek realen problem vir za matematika in za razvoj orodij. Velikokrat se pa zgodi tudi to, da matematik nekaj najde, kar se mu zdi zanimivo, kar se mu zdi lepo, kar predstavlja nek intelektualen izziv, se pa potem uporabnost pokaže mnogo kasneje. Recimo, danes vsi govorimo o kriptografiji, pa to je veda, ki je 300 let stara. V starih časih so samo kakšna sporočila malce šifrirali, ampak mehanizmi za šifriranje in matematika, ki je zadaj pomagala študirati te stvari, je pač nekaj 100 let stara. Ta prava uporaba je pa v bistvu taka netrivialna uporaba, je pa šele danes. Poslušali ste oddajo Niza Hjureka, v kateri smo gostili matematičarko, profesorico doktorico Jasno Prezelj. Povod za pogovor je bilo predavanje v okviru pobude Fakultete za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije FAMNIT Univerze na Primorskem. Izleti v matematično vesolje. Uredništvo Marija Brecelj. Oddaja Hjureka je na razpolago tudi na naši spletni strani www.sedesfjk.raj.rs